fantje, pogledajte kakšno ste naredili. Papirčke je treba pobrati. Ej, no. Ki nimaš drugega dela, da nam težiš. Ja, ne bi šel raje še en grok s svojim modernim kolesom. A ja, ne moreš kot prazno gumo. O, Marko, vidim, da se zabaviš. Ja, kej, a zdaj smo kar domače ratu, a kaj? Veš, kako so tebi bomboni dragi, dražji kot cel tvoj kolo. In še super ga mi zraven. Dobra, dej. Shit. Tebi si še ta svetilnik premagal. Itak, ide, peš. Pogledaj ta stroj, a to je še z prve svetovne. Ma daj pazi na njega, no. Lahko še jaz eno igro odigram? Ne. Ti vas mamic ni naučila pospravljati stvari za sabo. Ja, sej bomo pojeli. Jedujte se po njem. Mamin sinko. Jedujte se po njem. Nina nikoli ne bo želela biti moja. Bravo. Kaj je tu beden kolo, ej? Skoj smo uketno dol pada. Pusti v tam reža. Ok, jaz sem pa zubo. Jaz mora redko gremo na kostilo. A pa se dobimo kaj popovne. Ja, lahko, kot treh. Ok. Ja, ok. Ajde. Ajde. A ja, Marko, pa če kaj kakšen bobona štovha, lahko poješ. Nekdo je tukaj svet. Jaz. No, glej, poškota da me prinesel. Sam drugači, pa kar prijazen, tako. Saj za nek si dober. Tu pa? Ja. Saj so dobri. Ja. Dobri sem. No, hej pa. No, se enega mu pa lahko damo, a ne? A se gremo kdo, kaj snaj stop dal kolesa? Ja, lahko. Kaj, a ti si pa ne upaš?
Kaj je s tabo, si normalen, veš, da ti je sploh nič na redu. Zdaj, se smo rekli, Hidrija pa kolektor, da bi se to združil nekako, zdaj, da bi šli tudi artikle, da bi skupaj nekako probali tu priti na trh. Se jaz mislim, da en projekt teče, skupen. In mislim, da je predviden v kratkem času, mislim, da imaš ti v telefonu tudi. Ja, zdaj, treba bi se bilo to, ja. Ali pa ti rok, ti pa glej, ti. Imam zabeleženo, čaki. Da bi bilo, kdaj se mi to dobil? Dobim, evo. Ker to je treba, to se treba vsest pa skupaj da reči. 15. marc, če se ne motim, da vidimo, če res drži. 15. marc, 9.30. Tako je. Tako. Evo. Tako. Takrat bi dodelali vse teme, da vidimo, v kakšni fazi je konstrukcija, ali je tu že tehnološko, nekako dovršeno. Jaz ne vem, ampak delamo vsi na temu, dobiti, da ta projekt nekako zaživi, ker samo tako lahko pridemo v družbo Audi, popolnoma, ne? In začnemo proizvajati hibridne motorje. Bomo pritisnili še malo na tehnologe, da daje prek skoriz, da bomo pol imeli predstaviti. Jaz mislim, da to treba čim bolj pritisniti, da nekako to prodremo na trh. Ja, čim prej. Tako, jaz se zelo strinjam. Treba je stopiti skupaj. Ja. Zdajno tako, jaz mislim, to so rešitve za bodoče generacije. Jaz mislim, da tudi prejšnje generacije bo izredno hvaležne tem trendom, ki jim danes sledimo. Se strinja za? 100%. Evo, ja. Jaz dajmo na zdravo, fantje. Na zdravje. Na zdravje. Na živjo. Uspehe. Na uspehe, tako. O, še vedno lepa kot pred leti. Aha, še lepša. Flirting with us.